Različni produkti za različne okuse. Eni so prišli po ideje, drugi v konkreten nakup. Renoviramo eno hišo, eno bajto kmetijsko. Zanimajo me sedežne garniture, tudi protivlomna vrata. Na pohištvenem sejmu lahko vidimo marsikaj. To je denimo Plečnikova miza iz leta 1904. Vidimo pa tudi moderno pohištvo in tudi številne inovacije. Ena od inovacij je ta sedežna garnitura, uvrščena med 10 najboljših izdelkov sejma, kreacija mladih oblikovalcev in podjetja M-Tom. Nov koncept je to, da je mišljena za manjše stanovanja, predvsem v mestnih jedrih, no, in je fora o tem, da tam ti zmer placa zmanjkuje. Kot pravijo razstavljavci, imamo Slovenci do inovacij še vedno nekoliko zadržan odnos. To mi je všeč, recimo ta kavč. Ampak, ker sva že malo starejši, rada vidimo, da so naslonajna malo višja, da si lahko komod nasloniš, da odremaš sede. Ne gre za to, ali je stvar inovativna ali ne, gre za to, ali stvar potrebujem in ali mi je stvar všeč. Na sejmu so prvič predstavili tudi inovacijo na področju alarmnih sistemov, ki jih lahko upravljamo prek pametnih telefonov. V bistvu ob proženem alarmnem sistemu lahko lastnik sprejme SMS, lahko sprejme klic. Potem se poveže na sam sistem pametne hiše in pregleduje stanje posameznih senzorjev, ki so znotraj sistema. S pomočjo inovacij, torej poleg večjega udobja, tudi dobre skrbnosti.